Evo, pogledajte si kako izgleda tržnica v eni vasici. Dele, zjutraj sem se odpravil na en izlet, pa sem videl tole tržnico, pa sem rekel, se še malo ustavim, da si tole pogledam. Dajte, koliko banan. Celi kupi. Gospa ima čebulo. Najdeš tukaj, kar hočeš. Sicer malo tako neurejeno zgleda, ampak tako to je. Sem tudi že bistveno slabš videl. Tukaj v Indoneziji, mislim. To sem glih na začetek prišel, ker ljudje pripravljajo. Tale mojster ima vse živo. Tukaj se tudi nekaj dogaja na te strani, da vidimo, kam je tukaj. A tukaj pa neka hrana. A lejte, neki ražniči bi se temu reklo. A pa tukaj ribe, pa... No, glih, nekaj super lepo ni urejeno. Ampak lejte, to so te države tretjega sveta, tako je in ne moreš pomagati. Neč lep pozdrav iz Indonezije, moje ime je Tomaž Gorec. Spremljajte me še naprej, bo še veliko takih zanimivih videoposnetkov.